Brežiška občina pa na skoraj 400 metrov visokem Svetem Vidu nad Čatežem in Brežicami gradi višinsko razgledno ploščad. Dela so pred zaključkom. Sveti Vid je ena najbolj obiskanih točk v občini, zato je prostor okoli cerkvice kar klical po obnovi. Smo hoteli za čim manj posegi v prostor, ta prostor so naravno urediti. In tako je potem tudi bil sprejet tale predlog, da se postavi razgledna ploščad. Dela se te dni približujejo k koncu. Nekje v marcu, da bo dejansko vzpostavljena razgledna ploščad, postavljen daljnogled, klopca, potem povezljiva koda, s katero bomo omogočili tudi dodatne vsebine in pa seveda dodatna turistična ponudba. Razvit nameravamo tudi 5 dodatnih turističnih paketov, vse nekako v smeri zelenega in trajnostnega. Naložbo so skupaj z davkom ocenili na nekaj več kot 170 tisoč evrov. Ministrstvo za gospodarstvo, turizem in šport bo zanjo prispevalo dobrih 100 tisoč evrov. Urejen bo pa tudi sama okolica, nameravamo še nekako postaviti tudi enotne table in označiti pot, ki bo potem namenjena tudi turistom, ker ugotavljamo, da sedaj hodijo na Šentvid po različnih poteh, pa se potem lastniki tudi jezijo in ravno s tem namenom želimo urediti eno in jo potem tudi turistično, mislim, promovirati. Priljubljeno izletniško točko letno obišče okoli 50 tisoč obiskovalcev.